Lepo pozdravljeni. Prvi dolenjski obzornik v letu 2020 začenjamo v Trebanjski občini. Pisalo se je davno leto 1879, ko so v Velikem Gabru odprli dvorazredno ljudsko šolo. Takrat jo je obiskovalo 199 otrok. Danes, 140 let pozneje, osnovna šola predstavlja pomemben del življenja v kraju, pa tudi širše. V šolskem letu 1931-32 je šola postala štirirazredna. Imenovala se je Državna osnovna šola Veliki Gaber. V okviru italijanske okupacijske oblasti je delovala tudi med drugo svetovno vojno. Leta 1963 je štela že 11 oddelkov. Takrat se je začela zdrava rast, ki jo zaznamuje še danes, pravijo na šoli. Osnovna šola Veliki Gaber je zelo pomembna za kraj, ker je to edina inštitucija tukaj, ki deluje, da ima zaposlene in je javna institucija in še izobraževalna. In če te šole to ne bi bilo, že 140 let, bi kraj zagotovo se počasneje razvijal. To zdaj vidimo, ker je šola tu, se veliko več ljudi priseljuje, ker infrastruktura, trav, šola, vrtec, vse je tukaj. Za samo občino je seveda šola pomembna, da se kraj občina sama ne centralizira, zato da se razporedi prebivalstvo, in zato treba tudi Veliki Gaber razvijati kot kraj in tudi kot šolo tukaj in vrtec. Ja, ta slovenski prostor ima v šolstvu tradicijo. Danes praznujemo 140 let osnovne šole v Velikem Gabru in mislim, da je to, da se pravi, izjemna tradicija. Izjemno poslanstvo, ki ga učitelji že 140 let opravljajo. In da se pravi, mlade spodbuja k znanju, k radovednosti, jih vzgajajo, izobražujejo in s tem pravzaprav prispevajo v mozaik te naše Slovenije, da bo čim lepša, da bo čim uspešnejša tudi v prihodnje, da bo to generacija, ki bo kos izzivom, ki so pred njo. Bogato zgodovino šole so predstavili tudi na razstavi, ki so jo pripravili posebej za to priložnost. Začetki šolstva so bili zelo zgodaj. Ko smo že na prireditvi slišali, se je šola ustanovila dvoletka tukaj že kmalu po zakonu Marije Terezije. In od takrat naprej je ves čas tukaj šola delovala, torej že 140 let. Razvoj je bil potem večji po drugi svetovni vojni, ko je v 60-ih letih in potem v 70-ih šola dobivala nove prostore, tudi igrišče se je zgradilo z udarniškim delom športno zunaj in tako so pač pogoji postajali čedalje boljši. 2001 leta potem je se dogradil še nov del in to je zdaj zadnje v bistvu posodobitev infrastrukture. Razen leta smo odprli še novo posodobljeno športno igrišče, startansko atletsko stezo. Tako zdaj imamo vso infrastrukturo, da lahko nemoteno delujemo. Danes so s pogoji za delo zelo zadovoljni, šola pa je po njihovem mnenju lahko zgled številnim podobnim ustanovam v okolici. Seveda imamo prostorsko stisko, tako kot nekatere šole na Slovenskem, oziroma v celi občini Trebnje imamo prostorske težave, ampak to bo se rešvalo. Občina je temu pristopila konstruktivno, ampak zaenkrat smo zadovoljni s pogoji, ki jih imamo, občina nas zelo podpira, zelo pozitivno z njimi sodelujemo, tako da moram reči, da smo zelo zadovoljni trenutno. Pomembno je, da je šola čim bolj vpeta v življenje kraja, zato si prizadevajo za dobro sodelovanje s širšo javno skupnostjo. S krajem mi zelo dobro sodelujemo, predvsem tukaj mislim z društvom upokojencev, ki so tukaj eno izmed večjih društev, pa z društvi prostovoljnim gasilskim društvom. Smo zelo intenzivno sodelujemo, imamo medgeneracijsko branje, imamo skupne športne dneve, kjer gre upokojenci in učenci na športni dan hodet in za krajane seveda je to izjemnega pomena. In tudi prireditve, ki jih organiziramo, kulturne, so večinoma v naši izvedbi in za kraj je to pomembno seveda. Na šoli so imeli vedno zastavljene visoke cilje, ki jih stopnico za stopnico uspešno dosegajo. Pred njimi so tako vedno novi izzivi. Da naš zavod, vrtec in šolo transformiramo v sodobno inštitucijo, kjer bojo naše pedagoške metode vodilne v državi. To je moj osebni izziv in tudi izziv mojih kolegov. Začnemo delati na način, ki je sodoben in bo otroke pripravil na življenje v 21. stoletju, torej v digitalni dobi, kjer so kompetence kot kreativnost in čustvena inteligenca ključni. To pa današnji šolski sistem ne omogoča. V naši šoli se trudimo delati obvode, imamo to avtonomijo, da to zmoremo, imamo ideje, vizijo in gremo po tej poti. V sklopu osnovne šole deluje tudi vrtec Sončnica, ki šteje že 4 desetletja. Mi že v vrtcu nastavljamo cilje
ki jih potem v osnovni šoli sem nadgrajujemo. Zelo težko je bilo, če, šola, če ima samo šolo, ne, v prvih šestih letih se otrok že zelo veliko razvije. In če se razvije v drugačni smeri, kot šola deluje, potem imamo kar nekaj let izzive, da jih usmerimo na našo pot. V našem primeru nimamo teh težav. Kar je najpomembnejše, otroci in učenci vrtca in osnovne šole se tam zelo dobro počutijo. Če ne bi bilo te šole, pač bi mogli vsi recimo v Trebnje hoditi ali po Ivančno. Tako da je pomembno za, te, za ta kraj seveda. Ob visokem jubileju so učenci obeležili tudi državni praznik, to je dan samostojnosti in enotnosti. Še ostajamo v Trebanjski občini, kjer več desetletno tradicijo negujejo tudi taborniki. 60 leti taborništva so taborniki, ki se sicer najbolje počutijo v naravi, obeležili v Trebanjski knjižnici z okroglo mizo, na kateri so obudili taborniške dogodiščine, šege in navade. Tako so taborniki mlajše generacije ugotovili, da je marsikatera posebnost preživela skoraj 60 let. Glih na začetku sem se smejal, ko so omenjali zažgan mlečen riž. Še vedno imamo bohunski gres, mu rečemo, in tu je prav posebna specialiteta, kjer Primož Bohun, naš član, priprav mal zažgan mlečen gres in je tak perfekten taborniški. Rod Sivih Jelš ima bogato zgodovino in taborniki upajo, da bodo nadaljevali uspešno zgodbo svojih predhodnikov. Ob 60-letnici smo pregledali celoten arhiv, ki ga hrani rod Sivih Jelš in smo ugotovili, da kar nekaj gradiva je tam do leta 85 ali pa še malo prej. Potem je pa kar en del gradiva, ki ga zelo manjka. In ni ne fotografij, ne zapisnikov, ne ničesar. Več je po letu 1997, je pa precej bogat arhiv z zapisniki, z fotografijami, tudi s predmeti in iz tega smo potem črpali podatke o tem, kaj se je dogajalo pri taborniku. In v taborništvom potrebno. Zgodba slehernega tabornika je nekaj posebnega. Nekateri so taborništvu zavezani vse življenje. Je mene je vedno povezvala misel na naravo, me je gnala ven. V bistvu se skup se pa začelo s tem sogovornikom, danes je bil tle Kovič, njegova žena je enkrat prišla do moje matere in rekla, če bi jaz kot otrok šel v tabornikom, ne? In sem rekel, ja, dobro, pa grem probati, ne, in potlej so v bistvu to nikoli ni nehalo. In zdaj sem še vedno tle in taborništvo mi je tukaj dalo, da sem se počel to dolžan dajeti nazaj, ne, otrokom in vsem. Rod Sivih Jelš uspešno kljubuje tudi pa s tem sodobne družbe. Že v zadnjih petih letih, še več desetih letih, članstvo konstantno narašča, tako da smo na zelo dobri poti. Tako imamo nekako postopen sistem mladi za mlade in nekako naša odgovornost je, da skrbimo za malo starejše. Srednješolci se pokvarjajo s temi najmlajšimi, tako da se spreminjajo te obveznosti. Nekateri si zelo želijo postati taborniki, ker so radi v naravi in imajo radi gost naravo živali. Nekaj je tudi takih, kjer mama reče, da morajo iti k tabornikom zato, da so stran od tablic, računalnikov in podobnih stvari. Nekaj pa takih, kjer postanejo taborniki, ker so bratje, sestri, sestre, tete, strici in na tak način postanejo taborniki. Trenutno je okrog 70 članov v rodu, kar je kar lepa številka. Za tabornika je ključno vse skozi živeti v sožitju z naravo. Vsi se strinjajo, da je to način življenja. Predvsem tudi, da spoštuje sočloveka, spoštuje naravo, čuti, kako je živeti v naravi, tovarištvo, tako kot se danes že omenjali, pomoč sočloveku in da skupaj kot s timskim duhom uspemo narediti neke večje stvari, ne? Ker majhen si v naravi in tam, ki smo na taboru skupaj, pa na takih akcijah, ki jih imamo, je
ta timski duh res pride do izraza, kaj skupaj zmoremo narediti. Ne. Sam si res mehen, ne moreš velika, kot je tudi v vsakdanjem življenju. Ne. Življenje tabornika kot tabornika se ni spremenilo. Še vedno je to delo z mladimi, še vedno je to življenje v naravi, spoštovanje narave, učenje orientacije, kako postaviti bivak, kako narediti dober šoter, kako poiskati dobra drva, zato da zakuriš ogenj. In osnova taborništva je že ves čas enaka. Menjajo se generacije, ampak vrednote ostajajo. Tabornika tudi v gneči zlahka prepoznamo, saj ima vsak od njih vedno s sabo nekaj značilnih stvari. Ta glavna stvar, kar jih tabornik ima, rutka, zato da se ve, da je tabornik. Veliko dobre volje, nasmeha, sicer pa nožek, čelka, take reči. Tudi v prihodnje želijo obdržati veliko število članov in prepričati čim več mladih, da je druženje v naravi mnogo bolj zanimivo kot sedenje pred računalnikom. Zdaj pa v občino Ivančna Gorica. Slovenija se, ne glede na svojo majhnost, lahko pohvali z zavidljivimi športnimi uspehi. V Ivanški občini se jih tradicionalno še enkrat spomnijo tik pred zaključkom leta in nagradijo najboljše posameznike in ekipe. Leto 2019 so najbolj zaznamovali boks, tajski boks, motokros in rokomet. Boksarka Vida Rudolf, ki se je priselila v Ivanško občino s Primorske, je prejela posebno priznanje Zveze športnih organizacij Ivančna Gorica. Varovanka Dejana Zavca, ki se vsak dan vozi na trening na Ptuj, je namreč na lanskem evropskem prvenstvu zasedla 5. mesto. Dejan zelo dobro pozna boks in v bistvu je na čast veselje trenirati z nekom, ki res obvlada in ki ve, da te bo pripeljal do cilja. Cilj so olimpijske igre in to je v bistvu že kar nekaj let cilj in temu strmim. No. Boks je začela trenirati pri 26 letih. Prej sem pa trenirala francoski boks, kjer sem tudi dosegala medalje na evropskih pa svetovnih prvenstvih. Športnica leta med članicami je postala tekvandoistka Renata Mavrič, za katero je odlična sezona. Uspel mi je nekaj, kar ni uspel še v bistvu nikomor v Sloveniji, namreč v tehniki sem na tekmah svetovnega pokala prišla do medalje in to kar na 3 tekmah. Največji uspeh je pa bilo drugo mesto na tekmi svetovnega pokala, to je bilo Croatia Open v mesecu oktobru. No. V tekvondoju tekmuješ lahko ali v borbah ali v formah, to je tehnika. Jaz tekmujem zdaj v tej drugi disciplini, pred leti, v mlajših letih sem pa tekmovala tudi v borbah. Ekipa leta so postali starejši dečki rokometnega kluba Sviš, ki so v sezoni 2018-2019 postali državni podprvaki, boljši od njih so bili le Celjani. Naslova športnik leta med člani pa se je prav tako razveselil rokometaš in sicer 21-letni študent računalništva Nik Pernat. Lani je bil kot prvi rokometaš Sviša del slovenske mladinske reprezentance, ki je nastopila na svetovnem prvenstvu in osvojila 6. mesto. Najraje pa igra pred domačim občinstvom. Tekme, ki jih igramo doma, so čist drugačne, ker je res vzdušje vrhunsko. Ljudje hodijo, navijajo, napolnijo dvorano in res je super vzdušje. Kakšni so tvoji cilji naprej? Zaenkrat, da čim več delam na sebi, da se izboljšam, da dokončam faks, potem pa bomo videli, kaj bo prineslo. Podelili so tudi priznanja v mlajših kategorijah, veteranom in zaslužnim športnim delavcem, za jubilejnih 10 let delovanja pa so s priznanjem nagradili tudi klub tajskega boksa Nak Muay. Začetki, za ene velik, za ene mal, mi pravimo 10 runde je mim. V tajskem boksu štejemo čas v rundah, ne v urah, minutah, v letih. Februarja v bistvu bo že 11. leto, no, kar smo uradno registrirani tukaj v Ivančni Gorici. Prej smo fantje iz Ivančne hodili v Trebnje, v trenerju Jože Duterlepu, bi ga zelo lepo pozdravil, če bo slučajno ujel ta posnetek. Začetki težki, tako kot vsako malo društvo, 5-6 fantov na začetku. Zdaj je trenutno v klubu 50-60 članov. Zdaj, eni pridejo, grejo, ampak aktivnih članov, takih, ki so v zadnjem letu obiskali vsaj en trening, je cirka 60.
V občini imamo športe, katere pač lahko izvajamo, take pogoje imamo. Ko bo še kakšna nova infrastruktura, kakšna atletska steza, občina sicer ne more vsega naenkrat narediti, ampak verjamem pa, da v bližnji prihodnosti se bo tudi to zgodilo, potem bo pa prišla še v naš kraj, kakšna atletika pa še kaj podobnega. Ne. Obljubim, da bomo vsaj toliko, kot smo doslej skrbeli za razvoj športa v naši občini. To lahko rečem mirne duše, ker vem, da smo bili že doslej, ker je bil šport kar bogato podprt. Recimo ne poznamo občine, ki bi imela toliko pokritih športnih površin na prebivalce, kot je imamo mi. In pa veliko vlagamo tudi v druge športne površine, zunanje športne igrišče. Tudi v letošnjem letu smo naredili enega na Korinju. Lani v Metnaju, tako da ima zdaj vsaka krajevna skupnost vsaj eno zunanje igrišče. Kjer je doma šport, tam živi duh zdravih, klenih in odgovornih ljudi. In takih je v ivanški občini veliko. Zakorakali smo torej v leto 2020. Mnogi z novimi obljubami in željami ali pa zavezo po uresničitvi nedoseženih ciljev iz minulega leta. V občini Šentjernej so v novo leto vstopili brez župana. Kaj pa v tem letu pričakujejo ostali dolinski župani, si poglejmo v naslednjih minutah. Tudi v letu 2020 bomo nadaljevali s tem dokaj ambicioznim razvojnim konceptom. Nadaljevali bomo z gradnjo Šmihelske ceste, torej te Šmihelske vpadnice v drugi fazi. Potem je tukaj nadaljevanje oziroma upam, da začetek gradnje tretje razvojne osi. V tem letu pričakujem, da bo tudi že začetek gradnje dveh brvi v Novem mestu, torej v Erči vasi in med Težko vodo in Loko. Nadaljevali bomo s prenovo mestnega jedra, torej območje Rozmanove ulice in Prešernovega trga in seznam vseh projektov je tako dolg, da bi ga bilo težko naštevati. Glavni cilj in želje za leto 2020 bo vse tisto, kar je bilo sprejeto v proračunu za 2020 in 2021. Prvenstveno smo dali poudarke v teh dveh proračunih, da bomo več vlagali v cestno infrastrukturo, kajti tukaj smo v zgodovini zaradi investicij v šolstvo in pa v ostale investicije nekoliko zanemarili in jaz verjamem, da bomo skupaj z svetniki in občinsko upravo dovolj sredstev nabrali, da bomo vsaj en del projektov, ki smo jih skupaj pripravili za leto 2020 in 2021 tudi uresničili na cestnem področju. Vse programe, ki smo jih že zastavili v proračun, bomo še malo prekrmarili in pravzaprav to izvedel. Zelo enostavno. Osebno pričakujem, da se bi ta začetek obvoznice res uresničil. To bi bil zelo pomemben korak. Po drugi strani pričakujem, da vsi zavodi in uporabniki proračunov, da bi razumeli, da tukaj ni nobene zasebne ovire, da bi se več sredstev namenilo za različne potrebe. Ne moremo pa zagotavljati določena sredstva, ki jih nimamo. Mogoče čarobniki znajo vzeti zajca iz klobuka, mi pa tega ne znamo. Tako da ta sredstva, ki jih imamo, jih probamo uporabljati na najboljši način za te najbolj racionalne potrebe in tako delamo. Za leto 2020 in potem tudi za leti naprej 2021 in 2022 si želim predvsem to, da bomo uspešni pri izvajanju projekta oziroma pri gradnji novega vrtca pri osnovni šoli v Vavti vasi, da bomo uspešni pri gradnji kolesarske povezave z občino Novo mesto in pa seveda tudi, da bomo izvedli projekt Biotopi Zalog. Od leta 2020 zelo, zelo veliko pričakujem. Naredili bomo velike korake pri treh ključnih razvojnih projektih. To je v poslovni coni Kronovo, sem prepričan, da bomo že začeli z investicijo vmes, uredili vsa lastniška razmerja med obstoječimi lastniki in bodočimi. Ocenjujem, da bo pač cona v celoti dobila tudi nove lastnike.
Začeli bomo z investicijo v komunalno infrastrukturo, verjamem tudi uspešno pridobili evropska sredstva. Čaka nas veliko projektiranja, čaka nas začetek investicije v Vinici, celovite ureditve te vasi, čaka nas postavitev izvera Cvička v centru Šmarjete in pa ureditev v bistvu centra Šmarjete. Iskreno si seveda želim, da bo naša občina še naprej v bistvu delovala zelo povezano, da se bo povečevalo število vseh prebivalcev in da bomo v bistvu skupaj oblikovali eno srečno skupnost ljudi, ki tukaj živimo. Načrte imamo tako kot vsako leto. Na gospodarskem področju bo premik v prihodnem letu, kar nekaj denarja nam je spet uspelo pridobiti tako strani države, kot tudi evropskega iz kmetijskega sklada, tako da jaz verjamem, da bomo v prihodnem letu vse to, ali pa vsaj večina tega, kar smo si naložili na ramena, tudi izpeljali. Seveda, s podporo vseh naših pridnih, razumevajočih občanov in sodelavcev. Seveda je, da bomo v naslednjih letih realizirali vse naše načrte. Teh načrtov je kar nekaj, od, kot sem že rekel, od vrtca, obvoznice, tudi na področju vodooskrbe imamo še marsikaj za postoriti, pa na cestnem področju. Seveda nalog je veliko, finančne sredstva so omejena in prepričan sem, da bomo tisto, kar smo si zadali, drugo leto realizirali, v naslednjih letih pa vse tisto, kar nas še čaka. Tako da skupaj z vsemi občinami naše Mirenske doline in občino Trebnje lahko naredimo tudi veliko več za občane vseh štirih občin. Načrti za prihodnje leto so pa zelo veliki. Mi imamo že pripravljeno tudi, upam, da bo v januarju podpis za obnovitev Auspergove železarne na Dvoru. To je zelo velik projekt, to bo projekt čez 2 milijona evrov vrednosti in pa dokončanje ceste skozi Dvor, to je pa tudi projekt, ki bo vreden 1 milijon evrov, tako da čakajo me veliki izzivi in pa upam, da bojo tudi občani leta 2020, koncu leta, zadovoljni iz občino, predvsem pa z našo upravo, ki se trudi, da smo prepoznavni in pa delamo za njih. Jaz sem že kar nekaj let župan, znam tudi kritično oceniti to, kar je za nami in to, kar lahko pričakujemo. Jaz nekako bi človek pričakoval, da če nam država že ne pomaga, da nam vsaj ne škodi, da prisluhne potrebam bolj kot je doslej, posebno v zvezi s financiranjem in s sprejemanjem take zakonodaje, da bodo občine, ki so gonilke razvoja te države, lahko delale. Mi pa seveda se bomo trudili, da tisto, kar smo obljubili takrat, ko smo kandidirali pred enim letom v občinski svet za župana, za člane sveta v krajevnih skupnosti, da bomo te programe uresničili. Jaz kot župan bom seveda tisti, ki bo delal trdno še naprej. Imam dobre sodelavce v občinski upravi in verjamem, da nam bo to, kar smo si bomo ali pa smo si zastavili, uspelo. Ja, pričakujem še dobro sodelovanje med občani in občankam, seveda tudi z svetniki in seveda, da bo leto tudi zelo investicijsko naravnano. Namreč občina je za to, da se investicije izvajajo in seveda, kot večkrat poudarjam, da nekako dvigujemo kvaliteto življenja v samem prostoru. Vsekakor bomo nadaljevali z načrtovanjem obvoznice jedra Dolenjskih Toplic. Sicer pa po vsej verjetnosti bomo na naslednje leto na nek način morali tudi finančno zaključiti gradnjo suhokranjskega vodovoda. Zagotovo tudi vam ne manjka želja in pričakovanj, zato vam ustvarjalci Dolenjskega obzornika želimo čim več priložnosti in poguma za dosego svojih ciljev. Srečno do prihodnje oddaje!